Svetovalnica. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju. Pozdravljeni, spoštovani poslušalci. Današnje jutro je morda že pri komu zbudilo misel, ha, jesen, zima se bližata. Kmalu bo potrebno razmisliti o ogrevanju. Seveda je za kakšne večje posege že malce pozno, ampak če ne drugače, bomo v nadaljevanju v naslednjih minutah morda pokazali smer, če ne za letošnjo prihodnjo sezono. V našem studiu lepo pozdravljam tehničnega svetovalca v podjetju Veto, gospod Marko Bizjak. Dobrodošli. Dobro jutro. Ogrevanje, ogrevalna sezona, kdaj se začne po vaših izkušnjah? Kdaj je tisti mejnik, ko imate tudi ko sami rečete, zdaj pa je tukaj? Ja, ponavadi je najboljši trenutek takrat, ko se odločiš za to, da narediš neko spremembo v ogrevalnem sistemu. Dejansko je pa vedno tako, da moje priporočilo je, da se ljudi lotijo tega po kurilni sezoni takoj, ker dejansko je tako, da ko se kurilna sezona začne, je že običajno, so ljudi, monteri, izvajalci zasedeni, posledično so deli čaka na kako izvedbo pa to in iz tega vidika je moje priporočilo vedno prej razmišljati o nečem, domačo nalogo narediti in potem počasi začeti izvajati. Tam sredi decembra ali v začetku januarja bo prepozno, nekako je z izvajalci, je kar težko, zdaj je še vedno tako. Ja, res je, da je dobiti ljudi, no? Ja, je res tako. Tudi mi, ko sodelujemo tudi v srednjih šolah, pa to vidimo, da je zanimanje za ta poklic čezdali manjši na nek način, čeprav je čudovit poklic. Vidimo, da se pa to na lokacijah, kjer smo prisotni, vidimo, da tudi sinovi počasi prevzemajo, bom rekel, ta poklic od očeta in posledično se pač imajo veliko dela. Je pa res, da na novo vpisanih v srednje šole pa ni tako, kar, bom rekel, mi kot ponudniki te ogrevalne tehnike obžalujemo. Ne? Ja, neka posebnost je, ker zdaj govorite, kar poznate čisto lokalno območje pri vas, ta posebnost, da sodelujete z lokalnimi, z domačini, ki se spoznajo na svoj posel. Tako, seveda, ja. To je tudi naša želja, zato imamo pač tudi lokacije po celi Sloveniji. Na ta način se pač približujemo tem lokalnemu osebju. In kar je dejansko, kar se danes tudi vidi na terenu, je to, da pač ljudi danes grejo na internet, pogledajo, hitro pridobijo par, tri ponudbe in potem vidimo veliko krat, da se pač izvajalci iz vzhodne Slovenije prepeljajo v zahodno Slovenijo, da potem te zadeve izvedejo. Ne? Kar je škoda, ker lokalno se mi zdi vedno prav, da se ljudi obrnejo na lokalne izvajalce, ker s tem dejansko hitro so, če je treba kak poseg narediti, če je daj kako pipo treba zamenjati ali pa kaj podobnega, so pač hitro na voljo in posledično je to za celo lokalno skupnost boljše. Za vse, ne? Tako, tu govorimo tudi o rednem vzdrževanju, pa se bova zdaj le kar konkretno dotaknila toplotnih črpalk, ki so seveda na tržišču in tudi Slovenkam, Slovencem že dobro znane, kajti zdaj pa že res lahko govorimo o desetletjih, ko jih uporabljamo. Na začetku so bile morda kakšni dvomi, kako se bo to obneslo tudi v nižjih temperaturah in seveda poraba elektrike, ampak v splošnem, seveda, vi ste ponudnik te opreme, ne gre drugače, kot da pohvalite, ampak če rečete čisto tako neutralno, gospod Marko, kako se obnesejo toplotne črpalke v vseh razmerah, tudi tam, kjer je malce bolj hladno? Ja, res je. Jaz se že več kot 15 let ukvarjam s toplotnimi črpalkami in lahko rečem, da je tukaj pač tehnologija en velik korak naprej naredila, predvsem pri toplotnih črpalkah zrak, voda, ne, ki so dan danes neka prava alternativa tem konvencionalnim načinim ogrevanja, kot so olje, plin in tako naprej. Tudi v Evropi se vidi, da se pač čezdali več, bom rekel, grejo na ta zeleni prehod, temu rečemo, kjer so toplotne črpalke tista edina alternativa, ki se trenutno pojavlja. Toplotne črpalke, ja, velik tehnološki napredek. Pomembno je tukaj res, da delajo tudi pri nižjih zunanjih temperaturah. Tako. To je zelo pomembno, da so učinkovite,
posledično prezrak voda še posebej, da so tihe, da je pač več kot je teh poja- več kot se toplotnih črpalk montira, seveda bom rekel v lokal v na neki točki skupaj, tako, ne? Tako, tako, je ta hrup zelo pomembno, ja. Ja, omenili ste tri tipe, pa morda ponovimo, zrak voda je ta najobičajnejši, najpogostejši tip toplotnih črpalk tudi pri nas. Tako, tako, zrak voda, jasno, energija zraka je dejansko nam vsem na voljo in tukaj je to najpogostejši način ta toplotna črpalka zrak voda. Drugač obstajajo še tudi toplotne črpalke zemlja voda, kjer se potem razlikujejo na vertikalno sondo ali pa potem na zemeljski kolektor ali pa potem tudi na področjih, kjer je podtalnica na voljo, tudi pač voda toplotne črpalke. Ja. Ja, tam pa je potrebno kar globoko zavrtati? Pri voda običajno ne, tam je se podtalnica nahaja na relativno, bom rekel, plitkih. Visoko. Tako, pri geosondah so pa jasno potrebne vrtine, bistveno globje, se pravi 100 do 150 metrov običajno. Na to sem mislil in zato tudi tam investicija višja, ne? Seveda, investicija višja, je pa to, bom rekel, nek konstanten vir, kar pomeni, da pač geosonda ali pa tudi voda toplotna črpalka, vir toplote je konstanten, to je v bistvu ta prednost napram zrak voda toplotni črpalki, ker je pač razpon delovanja ene zrak voda toplotne črpalke mora delati pri minus 25, kot tudi pri plus 35. Pri zemlja voda je pa si pa ti odvisen dejansko od vira toplote, ki pa je na nek način konstanten. Ne? In to je ta velika prednost tako vodnih kot tudi sondo črpalk? Tako, tako. Kako učinkovite so zrak voda pri minus 25 stopinjah? Lejte, pri minus 25 stopinjah je dejansko tako, da pač vsaka toplotna črpalka ima tudi pač dodatni vir ugrejen. Ne? To je običajno električen grevc, ki recimo pri takih ekstremnih zunanjih temperaturah tudi pomaga pri dogrevanju. Odmrzovanju? Niti ne, odmrzovanje je dejansko narejeno tako, da pač samostojno toplotna črpalka to zmore. Dodatni vir je pa tisti, ki dejansko pomaga pri hitrejšem doseganju neke stabilne temperature v ogrevalnem sistemu, da pač se toplotna črpalka oziroma kompresor, ki je v njej ugrejen, ne matra preveč. No, sej resnici na ljubo že nekaj časa tako nizkih temperatur ni bilo, ampak vsekakor učinkovitost črpalke pada s temperaturo, oziroma ja, tako. Seveda, pač vidi se, da pač na nek način zadnje zime so res bili bolj mile, ne, kar pa ne pomeni, da tega ne bo več, ne, teh ekstremnih temperatur, kar jaz po vsej verjetnosti, mislim, še bo še zadeva, čez dalje več ekstremov se bo pojavljala, hitre spremembe, ne, in na take hitre spremembe mora biti tudi toplotna črpalka pripravljena. Včeraj smo še imeli 30 stopinj, danes pa 15, ne? Pa kmalu še res tako bo šlo nižje. Tako. Ja, tako, spoštovani poslušalci, 0-1-512-10-00 je telefonska številka, zdaj imate priložnost vprašati strokovnjaka. Pravzaprav vse, kar zadeva toplotne črpalke, vi ste, gospod Marko, najbolj specializirani za to področje. Tako, na tem področju že dolgo delam, smo pa tudi kot samo podjetje zelo široko postavljeni in nudimo marsikaj, no. Tudi nudimo, bom rekel, pomoč na terenu, se pravi, če je potrebno prideti na lokacijo, pogledati, svetovati strankam, ki ne vejo, kaj narediti z ogrevalnim sistemom, smo mi tukaj, ki pomagamo, pač po celi Sloveniji smo prisotni in pomagamo na samem terenu tudi to. 0-1-512-10-00, pa se morda lotiva zdaj vprašanja prav od začetka, ko nekdo želi postaviti toplotno črpalko, kaj mu svetujete, kaj je tukaj pomembno, tisti osnovni temelji za to, da se to izvede na neki lokaciji, seveda je odvisno, kakšna je ta lokacija. Seveda, prvo, kar je to, da pač ali je hiša primerna sploh za ogrevanje s toplotno črpalko. Za toplotna črpalka se dobro sliši, je učinkovita, ampak če hiša ni pripravljena na, bom rekel, na ugradnjo toplotne črpalke, to pomeni predvsem izolacija, zamenjava oken, zamenjava strehe, ali je to, če so te zadeve narejene na hiši, potem je tudi toplotna črpalka pripravljena. In smiselna, kaj rečete potem nekomu, ki v neki stari hiši, kjer res niso več, niti ni kakšne posebne izolacije, okna stara, zavrnete? Veliko krat, to sem se v te, bom rekel, svoji, če lahko reči,
rečem, karieri, nekako naučil reči tudi ne. Ker veliko krat se glih zaradi tega, ker neki pač nasilo narediš, potem vidiš, da nima to pravega efekta. Posledično imaš težave z življenjsko dobo toplotne črpalke in dejansko ne svetuješ pravilno. No, čisto tako. Če želi stranka imeti toplotno črpalko, mora imeti, tako sem že na začetku rekel, domačo nalogo mora biti upravljena. Določene stvari mora biti narejene. Pa ni najbolj pomembna tukaj izolacija na fasadi, ampak predvsem, kar mi vidimo, izolacija na strehi, okna, take stvari morajo biti prej že narejene take posegi v hišo, da potem lahko se obrneš na toplotno črpalko. In da je ta potem res smiselna. Zdajle imava že prvi klic, gospod Janez je z nami. Lepo zdrav, dobro jutro. Živjo, Janez tukaj. Izvolite. Mene pa zanima glede vzdrževanja, kako je z letnim vzdrževanjem, čiščenjem satja, katera čistila se uporablja, ali je potrebno ali ne, zaradi same efektive črpalke, izkoristkov in podobno. Ja, v vsakem primeru vzdrževanje je pomembno. Tako mi na nek način vsako leto avto peljemo na servis, mora biti tudi toplotna črpalka servisirana. Seveda je toplotna črpalka, ima nek zaprt hladilni krog, kar pomeni je tak podobno hladilniku, ne, kar nekega vzdrževanja v samem hladilnem sistemu ne potrebuje, vendar tako ste omenili, je pa potrebno jasno zunanji del, uparjalnik, odvod kondenza, vse take stvari je treba pregledati, očistiti. Za čiščenje uparjalnikov obstaja tudi poseben sprej, ki se ga lahko nabavi in se posledično, da pač je res ta prenos toplote na zunanjem uparjalniku čim boljši. Tako da servis vsekakor potreben, jaz mogoče tako rečem, ne glih vsako leto, ampak enkrat na dve leti pa sigurno. Super, hvala lepa. Hvala za vprašanje. Srečno. Ja, sicer pa, kot pravite, hladilni sistem je zaprt, tako da nevarnosti tudi nadalj na več let ni, da bi tako kot pri avtomobilih začel ta plin uhajati. Ga je treba kdaj dodajati? Seveda, normalno ga je treba dodajati, ampak se pravim, tukaj ima to sama toplotna črpalka že svoje varnostne elemente vgrajene v primeru, da pride do nekega minimalnega puščanja, se to takoj ne zazna, ampak na daljše obdobje pa potem stranka vidi to na porabi električne energije, kot tudi na delovanju, da toplotna črpalka del časa dela kot običajno in takrat je potrebno potem posegati in pogledati tudi hladivo v No, ampak čisto iz prakse, recimo v roku 10 let, če ni nikakršne poškodbe, koliko tega plina se izgubi in ga je potrebno dodati? Običajno tudi moje izkušnje so taki, da tudi po 10 letih ni bilo potrebno plina menati. Ne? Ponekod pa se je pojavil, se pa že to tudi prej pojavi. Ne? In to pa je tisto, kar sem rekel, da res ne vsako leto, ampak na vsake dve leti, da se opravi nek preventivni servisni pregled, ja, da se te stvari ugotovijo. Ne. Se pravi, če pride serviser, tudi lahko preveri, koliko je plina v sistemu? Tako. Nič ena. 512 10 nič je naša telefonska številka. Tehnični svetovalec v podjetju Veto, Marko Bizjak, je z nami, ki se dobro spozna na toplotne črpalke. Zdajle bližamo se jeseni, pa je še dovolj časa, da nekdo, ki razmišlja o nej že dalj časa, reče, zdaj pa bom. Ne, sigurno je dovolj časa. Vse tudi ljudi, mislim, da se od danes na jutri ne odločijo za tako investicijo, kot je toplotna črpalka, da pač že prej malo stvari pogledajo, povedajo, sam pač, kar je tukaj, kar se pač monterjev treba čakati. Zasedeni, ne? Tako. To pa je pač potem dobrodošlo, da se prej obrnejo na izvajalce, pa da se termin na nek način fiksirajo in da je lahko ta zadeva čim prej narejena. Ne? Še do takrat, ko bodo temperature že pod ničlo. Gospa Ana je z nami, lepo zdrav, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Jaz bi pa vprašala, pred enim 6 letom, sem 5., 6. sem dala to toplotno delo, sem pač sama živim tlele. In me je dal in ko pride enkrat do 22, 23, me začne kar crkvat. Pri 22 stopinjah?
Ja, ja, 25 ne imam nikoli noter toplo. In, in prav, da sem jaz Uržeh, pa jaz vem. Jaz sem dala gor remonta plošče in betonska. Pa je še dve izolacije so gor te steklene, steklene, ne. Okna sem zamenala, vse, ampak jaz sem namrzlen. No, gledajte, zdaj običaj... Res je hiša iz kvadru zidana, ampak... Se pravi, ne. Čez 22 stopinj ne spravite? Ja, ja, težko. Težko, 23, 24, kjer je tudi zunaj toplo. Ja, to pa verjamem, ja. Ja. No, izvolite, gospod Marko. Ja, zdaj običajno je to stvar, bom rekel, projektiranja, ne? Se pravi, ali pa svetovanja na, na samem objektu. Zdaj je bilo iz vaše strani prav izredno željeno imeti teh 25 stopinj v hiši in potem tist, ko je to ugradil, morda ni upošteval to pri sami moči toplotne črpalke. Ne? Tudi mogoče sama grelna telesa, ki jih imate vi po hiši, niso temu primerno dimenzionirana, da lahko take temperature dosežemo. Običajno se pri toplotni črpalkah ali pa generalno stvari projektirajo na bivalno temperaturo 21 do 22 stopinj, to je običajno, to je nekaj čisto normalnega. Zdaj, če pa želite več imeti, morate pa tudi pač posledično pogledati v hiši še kaj se da narediti. No, to zdaj težko nadaljavo rečem, zato pravim so ta svetovanja na samem objektu zelo pomembna in bi bilo fajn, da se kdaj, bom rekel, tudi ljudi odločajo za to, ne samo, bom rekel, preko spleta, ali pa kaj. Ne, sem... Tako, ja, samo preko ekrana. Ja. Tako da najbolje, če, ja, gospa Ana, se dogovorite za kakšen ogled, da se potem te stvari raziščejo, kaj je mogoče storiti, ne? Ja, ja. Ja, ja, je pa hiša iz kvadru zidana, betonski. Pa fasada je že tudi narejena, ali kako? Fasada je samo tista, ta prva, vse je tega, ko je se malo metalo, da je tega nova samo. Na. Na kaj ste pa prej ugrevali, če lahko vprašam? Prej sem pa ogrevala pa na olje. Na olje. Ja, in sem dala meraj na več in je pa dosti bilo toplo. Ne? Ja. Ta prvo smo pa na drva, ne. Ja, gledajte, tukaj ta prehod na toplotne črpalke je dostkrat, kak bi rekel, zakompliciran v tem smislu, da ljudi, radiatori oziroma ljudi so navajen teh visokih temperatur v ogrevalnem sistemu in posledično, če radiator ne žari, pomeni, da ni toplo v hiši. In pri toplotnih črpalkah je pa ravno, ker to se obstajajo visokotemperaturne, do, ko delajo tudi do 65 stopinj, sam problem je v tem, da to pač običajno mi kot ko projektiramo te zadeve, delamo pač na nižjem temperaturnem režimu, probamo, bom rekel, neko bivalno ugodje v hiši dosežti in to so običajno temperature med 45 pa 55 stopinj za radiatorsko ogrevanje in tukaj po mojih izkušnjah je to načeloma dovolj, tam, kjer pa to ni dovolj, je pa treba mogoče tudi kak radiator v sobi v bivalnem prostoru zamenjati z večjem, z večjo površino, da ravno kar te temperature, ko sem jih omenil, 55 stopinj, zadostujejo za doseganje tudi neke višje temperature v hiši. Višjih potreb. Seveda se zasleduje tudi ekonomičnost, kar je ena od dobrih lastnosti toplotnih črpalk, ne, in je potrebno jo izkoristiti. Tako, tako. Gospa Ana, hvala lepa za vprašanje. Vse dobro želim. Zdaj pa, hvala lepa. Ja, lepo zdrav na svidenje gospodu Ivanu. Prisrčen pozdrav, ste še z nami. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ivan iz Posavja. Mene pa zanima, kakšna je razlika med monoblokom pa klasično črpalko toplotno. Se pravi, zunanje notranje del ali pa monoblok za Posavje. Ne, se tu ni tukaj odvisno, ki je lokacija, ampak bolj monoblok toplotne črpalke so dejansko tovarniško, imajo tovarniško sklenjen hladilni krog v tovarni in bom rekel, pridejo na objekt kot nek hladilnik, ne, tak me razumete. Pa obstajajo tako rekoč split toplotne črpalke, ki se pa, bom rekel, kjer se pa hladilni krog sklene šele na terenu, se pravi med zunanjo enoto in notranjo enoto obstaja pač ta plinska povezava,
in posledično se to sklene na terenu, kar seveda, bom rekel, je potem zelo odvisno od izvajalca, da to kvalitetno naredi, tako da običajno so te monoblok toplotne črpalke, če lahko temu rečem, na nek način imajo večjo prihodnost, no, čisto tako, ker se direktiva tudi na strani freonov, se pravi hladivo spreminja in tukaj bodo čez dalje več uporabne naravni plini, ker za seboj potegne pač to, da pač bo mogel biti hladilni krog sklenjen že tovarniško, ne pa na licu mesta. Aha. Aha, dobro. Dobro, hvala z Bogom. Ja, hvala lepa vam za vprašanje. Tako, se pravi, bo v prihodnje teh monoblokov pričakovati več. Tako, tako, tako. Pač tehnologija gre tudi v toj smer, pač zdaj so še v uporabi te fluoridni plini, se pravi, ki so v ozonu škodljivi, čeprav je ta direktiva čez dalje gre, bom rekel, omejuje te pline, tako da od leta 2030 naprej je pa nekak cilj, da gre to na naravne pline, kot so recimo propan. Koliko recimo zdaj je razmerje pri vas, ugradite koliko mono blokov oziroma? V bistvu čez dalje več monoblok sistemov. Ampak še vedno prevladujejo potem črpalke zunanjo in notranjo enoto. Čisto odvisno, to je res težko reči, ampak mi kot, bom rekel, če gledamo na dolgi rok. Bo šlo v to smer. Tako, tako. Nič ena, 512, 10, nič, nič. Naš gost je tehnični svetovalec v podjetju Veto Marko Bizjak. Ja, prele sva govorila, gospana je postavila vprašanje o temperaturi v prostoru. Ne. Seveda je to pri toplotnih črpalkah tudi malce drugače kot pri, recimo, ogrevanju na olje. Ni takojšnja sprememba, ne? Ne, seveda ne. Pri toplotni črpalki je zelo pomembno, da se pač nek temperaturni nivo v hiši doseže. In se ga vzdržuje. Ni zaželjenih nekih nihanj, to se pravi to, kar smo bili včasih navajeni pri teh konvencionalnih načinov ogrevanja, nočni režim, dnevni režim, tega pri toplotnih črpalkah tako rekoč ni. Dobro, lokacijsko se da, bom rekel, kak prostor pripred na radiatorju, da pač temu primerno nižjo temperaturo imamo v tistem prostoru, ampak želja je res, da je to čim bolj konstantno ogrevanje na čim nižjem temperaturnem nivoju, kar se tiče ogrevalnega sistema. Ne. Uh-huh. Ja. Se pravi, tudi nekaj časa potrebuje v sistem, da pride do tega, do te optimalne temperature, ne? Tako, ne samo s pritiskom na gumb, zdaj pa bo v nekaj minutah. Ne, to pri toplotni črpalki odpade, se glih, ravno to je. Ne? Še posebej zdaj pri novogradnjah, ko je talno ogrevanje, to še deli traje, da se nek način, da se estrihi segrejejo pa vse to. Tako da je treba malj prej začeti z ogrevanjem oziroma, ker je ta vztrajnost le nekoliko večja. Nič ena, 512, 10, nič, nič. Ja, morda še kaj poudari vas. Glede vzdrževanja je bilo rečeno vse. Ja, mogoče to, ne. Ravno to, kar sem prej omenil, veliko, bom rekel, izvajalcev hodi iz vzhoda na zahod ali pa obratno, kakorkoli že. Ravno tako sam, da se toplotna črpalka ali pa nek končni produkt zmontira. Ko pa je treba servisirati, pa tega izvajalca potem ni več. In še bolj pomembno je tukaj to, kar sem že skozi omenil, da je to lokalno, da je prisoten lokalni izvajalec, ki pozna v svojem krogu serviserje, da potem je ta zgodba, bom rekel, lokalno zaključena. Ne, da more nekdo iz vzhoda prideti na zahod. Za kakšno malenkost. Ne? Točno tako, ja. Ker ga ne bo. Ne. Ker ga ne bo in potem se skupaj stoji in traja. Točno tako. In običajno ni, potem je toplotna črpalka kriva za to, ampak v bistvu sploh ni. Zato je tukaj zelo pomembno pač ta lokalna skupnost. Ja. Koliko časa pa se vem, to je odvisno od samega projekta, od velikosti hiše in vsega skupaj, ampak vendarle, če bi rekla takole nekako povprečil, pri vas traja, da je montaž zaključena. Lejte, običajno, odvisno od posega v hiši, ne, ker vsak poseg za seboj potegne še neko drugo stvar, ne, ampak običajno je to nekje od 2 do 3, 4 dneh, bom rekel, od demontaže obstoječega kotla do montaže nove
recimo toplotne črpalke. In priklopa. In priklopa zagona na koncu. Ja. Uh-huh. Običajno pa se zgodi tako, kot je, smo slišali že zdaj, da ljudje prehajajo iz olja na toplotno črpalko, še kakšna druga kombinacija? Ne, plin iz plina tudi na toplotno črpalko, uh-huh. Tudi bom rekel, kar se opazuje, da pač tudi biomasa ni v zatonu, no, tako bom rekel, se tudi pojavljajo čez dalje več pač ljudi, ki se odločajo tudi za to, predvsem zunaj mest, ne, tak da... So tudi kombinacije možne? Tudi, seveda, čez dalje, mislim, recimo na Postojnskem, ko smo tudi zelo prisotni, ne, je veliko teh kombinacij, ne, ljudi so navajeni, bili tam, mislim, oziroma so imeli to nesrečo z žledom pa to in so hiter iskali kake in so videli, da brez alternative ne gre, ne, če ni elektrike, pač morajo imeti nekaj. In tukaj imamo mi tudi pač te rešitve, ko kombiniramo obstoječe kotle z toplotno črpalko, in sončnimi kolektorji, tako da rešitve jih je dovolj, sam pač na papirjih je treba spraviti. Skupaj, dobro. Tako. Telefoni zvonijo, pa se tudi poslavljajo, skratka, nič 1, 512, 10, nič, nič. Kdo je z nami? Lepo zdrav. Imamo? Ja, prav. Ja, dobro dan. Dobro dan. Izvolite, kdo ste? Ja, nas imamo toplotno črpalko za ogrevanje vode preko leta, ne. Mislim, ker ne kurimo na drva. Uh-huh. Pa je zanj se grela vodo do vrelišča. Kaj bi bilo to narobe? Da ni ustavila. Do vrelišča, to se pravi res do 90 stopin? Ali... Ja, preko 90. Preko 90 stopin. Glejte, po vsej verjetnosti je tukaj termična zaščita kompresorja defektna in je spustil kompresor, pač ogrel vodo tako visoko, tak da bi bilo potrebno tukaj na servis poklicati. Servis poklicati. Ja, ja, ja. Ker običajno imajo te sanitarne toplotne črpalke, bom rekel, ta program segrevanja oziroma antilegionelne zaščite, kjer se voda tudi enkrat na 14 dni recimo spravi nad 60 stopin, ampak če je pa to 90 stopin bilo, potem pa jaz mislim. Ja. Ja, tako da tukaj je treba potlej servis aktivirati. No. Pogledati, kje se je ta zaščita izgubila. Tako. Ja, ja. Dobro, hvala lepa. Hvala za vprašanje, vse dobro, srečno. Dobar dan, kdo je z nami? Dobar dan, Sonja na tej strani. Izvolite. Jaz imam pa eno vprašanje za vašega strokovnjaka. 10 let imamo toplotno črpalko voda in smo izredno navdušeni in veseli za to rešitev, ki je bila tudi cenovno zelo ugodna. Prej smo ogrevali na olje. Zdaj smo pa mečkeno strahu pa v skrbeh, ker se obetajo te novi izračuni oziroma povišanje cene elektrike, pa me zanima, če ima mojster kakšno idejo ne? Ja, na tem področju. Ja. Bom kar se zahvalila za odgovor in poslušala po radiju odgovor. Odlično, hvala lepa, gospa Sonja. No, najprej vas moram pohvaliti, da ste se odločili za najbolj učinkovit način ogrevanja, kar je zelo v redu. Tudi, bom rekel, tudi, če bo cena elektrike šla na vzgor. In bo šla, ne? In bo šla, je to, bom rekel, že pred 10 leti bila dobra odločitev, da ste tukaj šli na voda, toplotno črpalko, vsekakor. Zdaj, kar se tiče novega načina obračunavanja električne energije, bom rekel, za vas niti ni zaprčakovati neke drastične spremembe, čist tako. Jaz imam tudi doma toplotno črpalko voda, pa sem si dal to nekako zračunati nekje, mogoče na letnem nivoju bo to dobrih 50 evrov več elektrike, mislim, več omrežnine, kot pa do sedaj. Tak da, bistvo je tukaj še kljub temu, da, bom rekel, čim bolj konstantno ogrevate hišo, da imate, bom rekel, da ni teh konic, ne, razumete, da pač, bom rekel, da omrežnina ne skoči gor. Vi morate biti znotraj teh blokov, kar pomeni elektro je itak dal že te bloke ven, imate že to na računu in posledično tega ne smete presegati. Kukor boste tega presegli, bo vas to sicer nekaj več na kilovatno uro koštal, ampak tudi spet ne toliko. V bistvu je to, da imamo toplo, pa konstantno toplo. Da ni viškov tako, in pacov. Tako. Dobro, še nekaj telefonov je, gospa, oziroma dve, Mariji, gospa Marija, prva, lepo zdrav, dobro jutro. Se slišimo, dobro dan. Dobar dan. Mene pa zanima, koliko časa, kakšno življenjsko dobo ima črpalka, ki samo ogreva vodo.
ker pri nas imamo črpalko in se je ravno zdaj pred 14 dnevi se je pokvarila. Uh-huh. In je stara je pa okrog 15 let. Uh-huh. Zdaj, moje izkušnje so take, da tudi toplotne črpalke, bom rekel, tudi take zdržijo tudi 25 let, tak da to ni, bom rekel, ker to je, kot sem rekel, tovarniško sklenjen hladilni krog in zdaj, da je, bom rekel, toplotna črpalka defektna, je treba pa zdaj spet servis poklicati, pa pogledati, kaj je dejansko res. A je mogoče treba samo plin dofilati, a toplotna črpalka a toplotna črpalka dela ali ne dela? Ne dela. Mislim, da ne vem. Pač voda ni topla. A dela črpalka sploh, ali samo nagreje. Vodo pušča. Aha. A, vodo pušča. To je treba zdaj pogledati običajno te bojleri, grelniki sanitarne vode, no, mogoče je kak varnostni ventil ali pa kaj takega spušča, je treba to pogledati najprej preden, preden se pokliče servis, no, čisto tako, ker da bojleri kar tak spuščajo, ni glih v navadi, lahko se pa seveda naredi. Tak da je treba en pregled narediti, no, tak bi vam jaz priporočil. Dobar, hvala lepa. Hvala za vprašanje, klic na servis vendar le, ne? Tako, tako. Brez vzdrževanja ni pač ni pač optimalnega delovanja. Tako. Dober dan, kdo je z nami? Halo, se slišimo? Gremo v žiri? Mislim pa eno vprašanje, sicer se upravičujem, če, ker nisem od začetka poslušala, pa tudi nikjer drugje ne zasledim. Mi pa živimo v večstanovanjski stavbi in sicer smo tri stavbe vezane na eno kurišče in vsako leto plačujemo več, konkretno za dva oziroma dvosobno stanovanje čez 1000 evrov. Zanima me, kaj lahko naredimo, kako lahko prenovimo sistem, kako lahko gremo bolj v te racionalne rabe, ker toplotne črpalke najbrž za tok, tako količino toplote ne pridejo v poštev ali kako. Ste že verjetno v Sloveniji se seznani ali pa delali kaj na tem, ker se upravčujem, ampak res nisem zasledila nikjer. Je pa tako, da imamo 25 odjemalcev in 4 nadstropja. Glejte, tudi več stanovanske stavbe so primerne za ogrevanje, recimo s toplotno črpalko, tudi mi smo že take zadeve naredili, tako da vsakem primeru to ni težava, je pa treba, ker je to dosti specifično, je pa to treba spet projektno gledati. Ne. Težko svetujem, bom rekel, nadaljavo, ker zadeve ne vidim, možnosti obstajajo, zdaj, da so stroški ogrevanja vsako leto više, to je treba zdaj pogledati, ta vaš upravljalec te kotlovnice ima sigurn podatke o porabi kilovatne ure na voljo in tam lahko vi sami pogledate, a se je kaj, bom rekel, na sami kurilni napravi narobe naredil, ali bom rekel, objekt več dejansko zdaj potroši, ampak ja, objekt je kar star 40 let in je brez fasade in verjamem, da se stvari, ampak glede na vse parametre, da kurilno olje cenovno ni šlo gor, da ne vem, verjetno, da so tudi znotraj stavbe neke anomalije ali pa izgube, ne? Kaj svem, predelave, izgube. Je pa to ta racionalnost zdaj prišla pa v skrajnosti, ker večinoma jih pač zelo štedijo in šparajo. Ne ogreva stanovanja, ne, ali pa ogreva samo en prostor, kar pa pomeni, da se stavba hladi cela in da nekdo potem mora to več plačati. Ja, ja. Zato se lih kar se odločamo, kaj s tem narediti, ali jeti na neke nove. Razmišljanja so že bila o vrtinah, ampak so nas prepričali, da to dejansko ne bi dosegali dovolj toplote. Zdaj druga varianta, da je kaj na strehah, ker te sončne,
v kombinaciji z toplotno črpalko. Seveda, pomislikov je polno, tudi hrupa, ne, in tako naprej. Ampak dejansko bi mi šli v projekt, samo ne vemo, kam se obrniti. No, pogledajte, se tu, bom rekel, imamo mi kot podjetje dovolj izkušen, da lahko svetujemo, ampak tako, kot ste že rekli, projekt je treba pravilno zastaviti, se pravi, pogledati stvar, kakaj izračune narediti in potem tisto najbolj optimalno rešitev v bistvu potem izbrati. Ne? Vsak objekt je pa specifičen po svoje in se je treba step by step tega loti. Korak za korakom. Gospa Marija, hvala lepa za vprašanje in izberite dobro in se odločite prav najbolje. No, tako. Lepo zdrav, hvala lepa. Zdaj pa za konec še dve vprašanje, ki sta prišli takole prek režije, čisto na hitro. Koliko stane običajen servis toplotne črpalke recimo na dve leti? Običajen servisni pregled je nekje med 80 pa 110 evrov. In še drugo vprašanje, koliko stane toplotna črpalka? Tule pa je razpon malce tukaj, večji. Tukaj je pa razpon večji, točno tako. Tukaj pa nekje, bom rekel, dobiš toplotne črpalke že od 5000 evrov naprej, konča se pa potem tudi tam pri 15000 evrih, tak da jaz govorim za komplet z izvedbo. Ne. Od 5 do 15000. Točno tako, popa odvisno od proizvajalca do proizvajalca, do posega, od posega do posega, tak da. Velikosti samega objekta in tako, tako dalje. Tako. Gospod Marko Bizjak, hvala lepa za koristne nasvete. Zdaj le pred začetkom sezone še nekaj časa upam, da vam ne bodo pregoreli telefoni in ostalo. Ne? Ja. Dela je dovolj. Dela je dovolj, tako. Tako, hvala lepa. Hvala tudi vam, spoštovani poslušalci. Sicer pa svetovalnico začnemo ob 8 in tudi takoj že takrat je mogoče poklicati in kaj poprašati, ko se na koncu, kot rečemo, zgrnejo telefoni, ko je že čas potekal je težko, tako da dobrodošli že takoj na začetku. Hvala za pozornost in vse dobro. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.